Nec, kjer je podcaste, pa še kaj poslušaš od slovenskih, mislim, da ne bomo zdaj preveč. A hočeš iskreno? Ja, samo iskrenost. O tem podcastu ni loži. Samo vajenga in to se res ne hecam. Res? Ja, fora je, da meni v resnic, jaz sem ful audiovizualen tip. Uh-huh. In ja, pre YouTube recimo veliko pogledam, tako da se res veselim tudi, ko ta video tale podcast spravlja v video obliko. To mi je že par ljudi rekel, da radi raj poslušajo, pa tudi če ne gleda zraven direkt, veš, da stran gleda, pa še zmer ima opcijo pogledati. Ne? Ja, ja. Pa tudi realno je tako, vajen podcast je tak čilje, no? A veš, ne moram poslušati podcastov, kjer bi želel recimo, ne vem, se kaj naučiti ali pa karkoli, ker odplavam praktično v 3 minutah in ne moram, nimam fokusa samo za podcast. Ok, najlepša hvala. Ker se, mislim, glih prejšnji teden smo imeli podcast, da jim uporabljati težke besede, ker so neki naučili, da pride slava in žiži. Ne. Sorry, ne. Čusta, ful prijetno je poslušati in je tako. Če zamudim recimo 30 sekund podcasta, še vsem vem, za kaj gre. Razen, če je to glih unih 30 sekund na sredini, ko pozdrav ta folk. Kar je meni tudi kar bizarno, ampak... Kaj ti je bizarno? Kje del? Je tako, mislim, 20 minut recimo traja en del, ne? Mhm. In tako, po 10 minutah, se pravi, na polovici nekje sta tako, ej, dobrodošli, to je drugač podcast, kaj je zdaj? Čas je tudi po 5 minutah. A ja? Ja, zadnji čas je bilo po 10, okay. ko smo veliko klepetali. Ja, meni je pa to the best. Meni tudi. Ne, se je the best, sem tako kar presenetel mi je, ker meni je tako, to, ko sem že padel noter v podcast, ne, a šuno poslušaš, pa tako, nič, ej, to je podcast, res tega ne veš, pa tako, ja, mislim, 10 minut ga že poslušam, vem. Ne, meni je the best, veš, če si kdo zamisli, ko tak, ej, daj ono dva zaposlušat, pa pa nekdo naštima, veš, pa če nekdo reče, ne, daj na začetek, daj na začetek, vse to je začetek. Ja, a to se kaj, aha, ok, pol pa zgleda, da začete. Zmer se začne sam neki, včer sem šel v garažo in tam bila, a veš, miš, kva? Kva miš je bila, kva? Na neki točki bo mogla imeti Wikipedia stran, kao, kako poslušati podcast, a res tega ne veš. Aha, se pravi, začneš pri delu 15, trajanje 5 minut 35, tako in pol to je cilj. Celo zgodbo skup sestavlja. Cilj je, da dobiva toliko fanov, kakor jih ima kakšen Marvel, pa to, kako se stavljajo timeline, a veš. Ja. Timeline, kako si kakšni dogodki iz kakšnih filmov sledijo, pa vse to. Ej, nekaj pa moram reči. Jaz sem ene parkrat v podcastu, sem bil tako kao, ej, moj, jaz sploh nimam Wikipedije, pa nič, pa ne vem kva, zakaj, tako drugi bojo, pa smo pa nekaj smo debatirali, da si jo sam nared, pa sem rekel, ne, Wikipedije se ne moreš sam, svoje Wikipedije strani si ne moreš sam narediti, to ti mora en drug, ne, in potem se ene parkrat smo se zajebali okoli tega in zanč mi ena kolegica pošle, da mi je nekdo dejansko naredil Wikipedija stran. Oh my god, ja, ej, zdaj sem tešel pogooglat, a lahko jaz preberem, ker to je hilarious. No, daj. Sašo Stare, slovenski stand-up komik, televizijski voditelj, igralec. Po šolanju v gimnaziji Kranj se je posvetil prebujajoči improvizacijski komediji in tedanji srednješolski improligi Šili. To dejavnost je nadaljeval tudi ob študiju na Univerzi v Ljubljani. Ja. Kot stand-upper se je razvil kot ogrevalni komik zelo uspešne komične oddaje Vidim Pero Show. Izkazal se je tako kot grafični oblikovalec, pisec oglasov, odrski igralec in promotor. Voditelj otroških oddaj, glasovno je upodobil tudi superherojske Ninja Želve v rebootu leta 2007. A bomo vse to prebrali zdaj, drugače? Ne, mislim, da tole, kle, ampak eno bi že ta del je tako, promotor. To te jedna res dobro pozna, res dobro, ali pa ti to sam naredil. Ne, nisem si sam naredil. Ne, jaz ne bi izpostavil tok tega, teh Ninja Žerov, ker to je res dolg čas razdaj, pa res tako ni tok. Ja, nekdo kar dobro pozna, res je. Mogoče si pa glihni par takih stavkov vrgo, da bo folk mislil, da nisi ti naredil, pa si bistvo zrte... To je tista briljanca, ko jo včasih premoreš, čeprav sem vedno presenečen, da jo imaš. Veš, ko tule, le ta stavek, no dajmo ta stavek pogleda. Veš, v pravem gledališkem smislu je nastopil v Šentjakovskem gledališču v kriminalki, kdo je bil Anico L v režiji Gojmirja Lešnika. Veš tak, v pravem gledališkem smislu, to Sašo Stare ne bi rekel, a razen, če bi rekel, kaj Sašo Stare ne bi rekel, potem pa bi Sašo Stare to rekel. Ne. Veš, to so taki stavki, bravo. Veš, kaj jaz poznam Sašota od prvega letnika, mojega prvega letnika srednje šole, pa nisem vedel, da je nastopil v Šentjakovu. Tako da, ja, bravo. Ne ve, razen Sašo Stare, to še Gojmir Lešnik ne ve, pa je režijo.
Če bi Gojmira Lešnika, si ždi kdaj režiral tole, ko bil stare not? Kva? Stare je bil kdaj v kakvi moji predstavi? Ja, Šentjakovskem gledališču. A to je ta voditelj otroških oddaj in promotor, tak je delal Ninja Želve, a to je ta, Sašo? To je, Sašo, to je. Že jaz nočem zdaj, ful sem hvaležen, kdorkoli je to šel narest, sem ful hvaležen, ampak si pa želim, da bi nekdo malo bolj fact-checkal. Ja, mi je pa všeč, ne, mi je pa všeč ta hvaležnost, ne, ker res je, to je osnova mentalnega zdravja, da si hvaležen samem sebi. Ne, in... Nisem jaz tega naredil. Sašo, jaz ne bi nikoli to izpostavil. Že bolj čudne stvari si delal. Jaz ne bi nikoli izpostavil kriminalke te, kdo je bil Anico L, ker nisem bil najbolj zadovoljen z njo, ali pa mogoče z mano v njej, no? Ker je bilo, kot komik po duši, mi je bilo definitivno premalo šal, takrat, ko so ljudje umirali v kriminalki, tako da, ja. Vemo pa, da tudi pisec ni bil zadovoljen s tabo, kje, ne? Ker piše, sodeloval je v večkratnih poskusih roast komedije. Oh my god, ta je Wikipedia zlata. To je bil pa nek čist nov smeh, kaj iz mene vam prišel zdaj. Jaz si ja, slišal to? To bi se še nikoli naredil. Troško igračko v grlu. To je bilo pa čist novo. To je smeh, busted. To je to. Mogoče se nisem... do zdaj sploh še ni zares nasmejal, pa bi to po tvoj prvi iskreni smeh. Je to možno? Ne. Ja, mogoče jaz z mojim čudnim smehom skrivam še bolj čuden smeh v bistvu. Tudi na žaru nisem bil, ne? To mislim, na žaru nisem bil. Bil sem v Vidvalič rostu, bil sem na rostu Ipše, na teh desetka rostih, spopad komiko rostu, ampak ne pa na žaru. Ne? Tako da ja, ampak... Le kak je podisal ta ležar, ne? Sodeloval je v večkratnih poskusih roast komedije, tako v Pop TV projektu na žaru, kot manjših projektih, kot je Vid Valič roast. Jaz sem feeling, da je Lado to delo. Jaz mislim, ja, to bi pa Lado res posrečen, če je Lado šel to delati. Skupaj, že dve leti skupaj z komikom Alešom Novakom ustvarja ta podcast, a res tega ne veš, ki ima poljubno znanstvene temati, poljubno znanstvene. Ej, to je pa dober. To je pa dober, se pravi znanstveno, ampak tako neka poljubna znanost ja, pride. Ker niso poljubno znanstvene tematike, predvsem gre za nenavadno besedno zvezo, ki jo v igri z ugibanjem in namigovanjem razrešita z gostom v prijetnem neobremenjenem slogu. Nice, lepo, to je pa... Prav dve let že delata, the best. Ja, sem pa res, ja, točno, ja. Ja, novembra je bilo zdaj, ne? Ja, klik dve leta, ja, zdaj smo jih, ja, seveda, zdaj 90 nekaj v mes in jih par manjka, po let smo imeli pauze, drugač bi bilo 50 na leto, ne, pa na začetku smo bila na 14 dni, ja, zdaj res smo pa je. Približno na, kje, tam okoli 90 smo zdaj, ne. Tole je 89, nec bo 90, ta zadnji njegov bo 90, pa ima pa še 10 to je in do 100. Letnik, to je to. Ja. Zdaj pa tukaj ga kliknem na res tega ne veš, ne, je pa prazen link. Škrbina. Zdaj nočem, tako ja, nočem zdaj pušati tega, ker že nekdo je bil tako prijazen, da mi je naredil stran. Bom zdaj sam še kakšnega frenda prosil, maybe, ne vem, kakšnega, ki je trenutno tukaj, da ima fact checka to pa popravil, da tudi popravilo ne bi svoje, a veš. A še to ne bi. Ne bi Wikipedia strani, ampak nekdo bo pa mogel res tega ne veš tudi napisati. To pa lahko mi dva, ne. A misliš? Ja, lahko, pa ta stavek je že dost dober. Ej, to je drač dost simpel, jaz sem zdaj naredil spletnost, mislim, Wikipedia stran, a res tega ne veš. A res? Ja. A zdaj le, v mes, ko se pogovarjamo. Ja, kaj? Se nisem ful velik napisal, ampak sem tako... Po pa naj vsak nekaj doda, pa je to. Pa je to naš, pa je to koncept našega Wikipedia page, da vsak lahko doda, kar hoče. Se to Wikipedia koncept nasplošno... Ne, to smo se zdaj mi tako zmislili. A miš, da tam je en gospod Wikipedia, ko on to pol pogleda, pa gre potem preveri. A si videl, kaj je Nec napisal? Ne. Na Wikipedia, ne pejt. Pa ne povedat v živo, ne grejo ljudje sami pogledat. Lepo neko. Ok. Lepo zdrav, poslušaš podcast, a res tega ne veš. Z vami smo Aleš, Sašo in pa na tretji strani Nec Schmidt drugič. Nec, čau. Drugič, čau. Jaz sem mislil, da boš rekel Nec Schmidt drugi. Ja, drugič, ne drugi. Čeprav, če smo čisto iskreni, verjetno tudi prvi Nec Schmidt nisem, kaj, ker Nec je kar pogosto ime, Schmidt pa tudi ni ful nepogost pri ime. Ja. Ja, samo je, ti si Schmidt. Ja. Schmidt sem, Schmidt. Ja, kot jaz poznam Schmidt, recimo, kar dost ljudi. Ja, jaz na gimnaziji Kranji bil Nec Schmidt,
En je bil, mislim, da četrti letnik, ko sem bil prvi. In smo se kregali, in potem se je gimnazija se je razdelila na frende od Nejca Šmit, da, pa Nejca Šmit, ta. In potem je bila mini vojna. To, to je to. Potem pa on itak šel iz gimnazije, pa ga nikoli več nisem videl. In smo ga izgnali iz kraljestva. Ja. A poznaš Nejca Šmita? Šmit T ali Šmit D? Šmit, čeprav, o, kolikrat pa jaz to slišam. Šmit T ali Šmit D? Napiš SCH, ne vem več, pravno. Ja, se to je tako, ka Aleš ali pa Aleš. Ja, sam napiše se isto, ne? Ja, se to je še slabše. To je še slabše. Ja, ker recimo Šmit se ponovat napiše sam na robe. To, to je moja izkušnja. Ej, Nejc, kako bi ti sebe opisal, recimo, če te ljudje ne poznajo, tako v enem stavku ali pa dveh? Oh my god, to je pa težko, Sašo. Ja. Bomo dali eno vprašanje, še eno, kaj ga slovenska podcast scena še ni slišala. Kdo si in kaj počneš? Kdo si in kaj počneš? To bo zdaj že res leta ni noben slišal, tako da. Ja, še pa mal pa bo to tak tisto, čaki, to je bilo enkrat, to je bil enkrat nek sultan. Ko je že bil? Ja. Sultan, ko je rekel, da se bo vrnil. Ko so ga začeli klicati sultan, si vedel, da bo slejko prej, a ne? Šlo vse, cugrot. Tako, tako ja, ja, pač a ne. Niso rekli, o, lega, oligarh, Tomič, a veš. So rekli sultan. Ja. Začetek konca, ko je nekdo rekel, poglej ga sultana. Poglej ga sultana. Dejte neko bolj, a veš, kako, kako se reče, sustainable, eno bolj sustainable monarhijo pofurat. Ej, Nejca, si razmislil? En stavk, go. Jaz sem Nejc, sem prijatelj od mojih prijateljev in izredno rad se nasmehnem, še posebej, če sem jaz tisti, ki nasmešek izvabi. Wow. Ne vem, nisem zares razmišljal, ko sem se zgubil, ko sta govorila neki o oligarhih in ne vem, spolj, nisem vedel, kaj sta govorila. In ozadko, o, jaz smo pa kle eksistencialno krizo, aloh, plis, mal fokusa. Oligarh. To smo pa zdaj že po formu od Fejmiča to prevzemamo, ne? Ko ona dva motita človeka, ki je gost. Ne? Da mu sploh ne dati zagovoriti, mogoče je to boljšo. Ne. Bom jaz sam napisal v komentarje spodaj, to je to. Evo. Ej, to je bilo pa res dobro, da bi bil enkrat gost nekdo, ko bi ga sam pozdravil, te, ej, kaj počneš, pa on tak, ej, v redu, pa vidva, tudi dober in pol nič druga razen to. Vemo, da je bil gost, sam mi dogovoril. Ja, ugibamo besedo en drugega, pa pa, okej. Okay. Ej, kje te lahko ljudje najdejo? Ja. S tem, da morate vedeti, da bi bilo 10 minut tišine, pa pol bi ga šele predstavila, ne? Ja, v bistvu ne res. Ne tišine, ja. Midva bi se pogovarjala. Midva bi se mislim, on pogovarjala. Bi bil tih, ne? On bi bil skozi tiho, ja. To pa moramo prav posebno enega, se prav spomni, kdo bi to lahko bil primeren, ne? Če prvič poslušate ta podcast, pomeni, tukaj, da ste jih slabih 90 zamudili. Tako, pejte jih poslušati nazaj, ker so da best. Ampak v tem podcastu se pogovarjamo o stvarih, ki jih ne vemo. Vsi na internetu vejo vse, mi pa priznamo, da ne vemo. In danes jaz in Aleš ne veva. Nejc, ki je človek, ki se rad smije, nekaj tako je prerekel, pa ve. Tako da, Nejc, kdo ali kaj je? Hemi neglekt. Hemi neglekt. Tako, hemi neglekt. To men, da smrdi po enemu temu filofax sranju, a? A je, a? Neki, neki spanko. Če smo iskreni, a ni vse filofax. A, fuck, ne. Dobo si ben. Ne, ne, prejšnjič je bila beseda širakli, niti mal, ni to filofax. Ja, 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 stokoval, ja, filofax je blok, v resnici. Mislim, da če greš ene 50 let nazaj, kako misliš, da so filofax ogreva? Ja, ja, sam, pa so imeli pol širakli. Po moje. Je to, no, mislim, jaz ta prva stvar, kaj pomislim, čak, hira, kva? Hemi neglekt. Hemi neglekt. Pa širaklo še, ne? Ne, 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 ja. Zdaj sem nazaj pri hemi neglektu. Ja, vse okay. Hemi neglekt. To je nekaj, to je nekaj, jaz sem feeling, da je to nekaj iz tvojega študija. Ja, imaš prav, imaš prav. Ja. Ker pač sliš se mi, kar nekaj, kar bi mi nekdo, kar sem ga plačal ful, rekel in pa bi jaz bil tako, ne pa ne, in pa čez šest terapij kasneje bi prišla do tega, da je bilo res. Ne, ne, ni taka, da jo moraš to najdeti v sebi, ta hemi neglekt. Okay. To ali imaš, ali pa nimaš. In če imaš, dobro veš, da imaš. Okay. Res? Ja. Takoj veš, ali si mogel v neki točki zvedeti. Mislim, si, verjetno si mogel dobiti na neki točki to. A ima kdo od naju z Alešom hemi neglekt? Ne, tudi blisne. Tudi blisne. Se pravi, ni uspeh. Ha. Ne, okay. ni uspeh. Ne, ni dober v resnici. Ni. Se pravi, izločimo uspeh, lepota.
Oziroma, tako bom rekel, mogoče se vam kdaj to pripeti tako, po naključju, ampak ne se na to obešati preveč. Se pravi, neglekt je neglekt, pač zanemarjeno. Ja, ja, lahko bi tako rekel, ja. Koža hemi pomeni hemoglobin, hemi... Hemingway, jaz pomislim na Hemingwaya in on je velik pil in velikrat je bil zanemarjen. So zanemarjen pijanec. Tako, bil je pijanec. In tudi dober pisatelj. Ja, promat, ne, nima veze s Hemingwayem. Nima nobene veze s Hemingwayem. To pa čudno. Je pa neki... Pišejo pa tudi ljudje o tem. O hemi neglekto. Ja. Okay. Aha, pa to v strokovnih člankih ali tudi... Ja. Schmidt. A ima to kakšno vezo z mojo mami? Ne. Damn. Ne. Oziroma... Sam, a je to diagnoza? Ja, lahko bi rekel, da je to se diagnoza. Se pravi, ja. On pa ima hemi neglekt, to pa... to pa zdaj se moramo lotiti tega... Tako se ponovati hemi neglekta lotimo, ne? Ja, ja, točno tako, mal lekadola, pa je. Ja, sam ti si psiholog, nisi psihiatr, se pravi, tabletke so out, ne? Tako, tako, pa zdaj, lahko se motim kle, to je pač ena stvar, ki sem si jo res zapomnil, ta izraz, tekom faksa, ampak mislim, da to ni tako, da lahko pozdraviš. E, ne moreš, to imaš, pa potem sam tretiramo, aha, on to ima. To imaš, ali pa nimaš, tako ka, ne vem, kile. A ja, ti lahko dobiš, pa te ne moreš znebiti. Se vem, Šmit je hotel zdaj, to ne, to lahko zgubiš, kile lahko zgubiš. Razni, če si Saša star, ne, šala. Wow. Ne, Saša, sam pač rad stvari obdrži, on pač kupiči, ne, ko neka dobi, on to ne da od sebe več. Jaz sem hoarder, sam da ne predmetov, ampak... Čustveno se ful navežeš na svoje kile in zdaj se jih nočeš losati, ker pa bi bile kile prizadete, se ja, jaz to razumem. Se veš, ko Sašo dobi Mika Salo in potem on to obdržim. Hemi neglekt lahko pridobiš. Ja. Ali ga pač imaš. A ja, pa po nerodnem, tak veš, si bil nekje, pa si ga dobil? Ja, lahko, ampak načeloma ne, no. Niti ga nočeš, niti kako je en achievement, da viš, kako, ne, zbiraš Pokemon kartice, viš, pa si tako, jaz sem pa dobil hemi neglekt. Ne, samo bil si recimo, ej, kje si pa dobil hemi neglekt? Ja, nekaj smo potovali po Aziji, pa fuck. Ne, ni ta. Lahko se zgodi komurkol, kadarkol, kjerkol. Oh my god. Ni geografsko po pogojeno. Ne, ni tako, v Afriki imajo pa hemi neglekt, klej ga pa nimamo. Okej, ej, evo, sam da veste, jaz sem se olegil na kauč zdaj. Zakaj to moramo vedeti? No, daj zdaj še povej, ko imaš oblečeno. No, daj. Noč, a ti se oblečeš za te podcaste? Ja, tule, v pisarni ga snemam, ne? Ja. Na drugi strani je Matej, ne? Tak da... Jaz sem doma. Ne, ej, se pravi, lahko ga dobiš, nimaš ga od zmer, pa ka ga dobiš, se ga ne moš losat. E, to nisem čišči ziharno, ampak mislim, da zelo težko se ga losaš. No. Težko se ga losaš. Težko. Ja, ja. A to je kakva vedenska motnja? Psihološka finta? Ne, ampak se pa pozna tudi na vedenju. Aha, je to v bistvu taka fizična motnja, se pravi ja, tako, da ja. Je clanje. Ja, ja, lahko spada v neko... Tvoje telo nekaj dela. Čeprav... Ker tudi, ja, ker recimo je clanje, a je to tak, da ga lahko dobiš, ne, da ga nikoli nisi, pa enkrat se neki ful od takrat naprej, pa on je cla, veš, ko se mu je zgodilo to pa to. Ja, ali? Ja, ampak je clanje ima lahko tudi res psihosomatski vzrok. Aha. Ta ne more imeti, ne možeš dobiti hemi neglekt zaradi tega, ker si, ne vem, bil priča umor. Aha, se pravi, ni to psihološko, mislim, nima veze s nekim, ful sem, videl sem enkrat starše, kako... Zdaj smo nekaj, da otroci to poslušajo. Videl sem Božička, pa gospod Božiček. Ne, damn it. Pač se veš, kaj hočem povedati. Ja, vem, ampak ne možeš na ta način to dobiti. No. Spravo, ni neka trauma ali pa nekaj, kar te zaznamuje. Spravo, nekaj tvojem telesu gre na robe. Ja. Ali pa se ti zgodi nekaj. Pa midva to vema, midva to poznama ali bomo mogli odkriti. Mislim, da ta odkrila, da se temu tako reče, sem pa prepričan, da poznata eno risanko, kjer je to v bistvu zelo... Ja, zdaj si vse povedal že. Zdaj si vse povedal. Ja, no. Je kavca mož. Kavca mož. Ja, ne, ne. Kaj ni? Kavca mož, ne. Ne. Sam z neba pa obrava. Kava, sorry, ampak ta adrenalin, ta lažen adrenalin samo zavesti. Pa tako se, to je the best, stari. Tako predvidevam, da se počutijo vsi ljudje, ki se kregajo prek Facebooka, brez da bi preverili kar kol.
Tako, jaz sem prav, jaz sem bil zdaj čisto tem, samozavesten na Dunu, tako, ja, to je kovcanje, kovca mož, ne, ni. Jaz tudi, tudi sem bil 100%. Se pravi, risanka, to risanko pa mi dva poznava. Jaz mislim, da ja, oziroma, če ne risanko, pa zihr knjigice, oziroma pravi. Čaki, ti si barno slep, ne? Ja. Se pravi, boja, neki z Bojanom, ki ga nikoli ni štekal in imel, tako, kaj on sam sivo riše, kaj pa je fora, kaj delate fora, on sko sivo riše. Ja, zakaj je tudi to zanimivo risanko? Ja. Veš, ej, odkot ima, je to hrvaška risanka, ne? Bojan. Možno. Ja, če nekdo rekel, da ali je bil to nek joke, kako, ne vem. A ni zdi, češka, a niso vse ti, ki smo jih mi gledali, v resnici češke. Kje sem to zlišel, ja, da ni bilo na kakih femičih? No, daj povej. Boja, ne? Bojan, boja. Po hrvaško barva. Ja, boja. Ja, boja, barva. In on riš z barvami. A ni nekje, so je folk kregal, kaj on je? A je medvedak, je rakun ali nekje? A ni? To se je folk kregal nekje. Tako med karanteno imam feeling, da se je folk... nekje sem zasledil, da je... En teden v mesto se nehal kregat, a je virusa, ni virusa, pa to, pa so se začeli kregat, a je bojan medved ali je rakun. A ste opazili to? Ne. V glavnem, se pravi, ni kovca mož, pa ni bojan. Ja, ful ima rad palačinke z marmelado. Dej, bom se bolj osredotočen na pravo, oziroma na otroško zgodbico. Palačinke z marmelado? Palačinke z marmelado so bile v tej risanki. Ja, oziroma zgodbici. Koliko si ti mlajši od mene? Ti nisi toliko mlajši od mene. Kdaj pa je bila ta risanka? Ne vem, se pravim, jaz sem v bistvu bolj zgodbico spomenom, ampak vem, da je tudi risanka bila. No. Ampak bolj je bilo tako, kao knjigica, ki si jo prebral. Pa palačinke, no to pa zelo mi nič. Popajte mogoče na to varianto, kaj recimo je tisto, kar je okvarjeno pri hemineglektu. Kaj je okvarjeno? Jezik? Ne. Ok. Ališ ti lahko naslednji? Jaz mislil reči jezik. Ne, kaj? Jaz mislil isto, da ne ukuša, ne, pač ja. Palačinke za ono, pa jih je, pa moj je vse. Jezik, kva pa še drugo obstaja na človeku? O, ne. Nos. O, kva nos. Nos? Ne, ni nos, ni nos. O, še malo višji. Ne, malo bolj prej. Oči. Oči, ja. Oči. Ja. Škiljenje. Ne. Nekdo poškili. Mislim, čeprav načelo ima ta človek vid normalen, ki ima hemineglekt. Ja. Ampak, sam barv ne vidi. Ne, ne. Ne, barve vidi, ni to... Se pravi, nečesa ne vidi. Česa ne vidi. Ne vidi prijateljstva. Kaj pa to? To bi bilo kar žalost, kar bedno. Ej, ne vidi razmetane sobe. Kaj pa to? O, to bi jaz imel. To je hudo. To jaz imam. Ker to ti kdo skrat reči. Ko ti nisi videl, da je vse razmetano, nisi videl... To je bilo rad ful dobro izgovor. Da imajo rep, pa ga ne vidijo. Se pravi, nikoli ne zapirajo vrat za sabo. In pa je tako, a imaš rep? In on tako, ja, ampak ga ne vidim. Se pravi, nekaj z očmi je, ampak ni pa barvna slepota, verjetno, ne? Kaj drugače bi že omenil prej, ko sem... Ne, ni barvna slepota. Tudi vid načeloma je okej. Okej, a je to nočno slepota? Vidno polje je tisto, ki je... Zožen. Aha. Mogoče kak kon. Koni ne vidijo naravno, ko je smešno, koni imajo tiste plašnice, ko sam naravno zgled stari, to ne bo kaj zmotlo, fokus. Nisem videl, je Bergant prišel ta podcast, koni ba to. Ba. Ok, se pravi, vidno polje je zmanjšano, ne? Fišaj, a je to fišaj? Ni ribje oko, ni. Rapta je namik, recimo. Ja, komod. Ne, ka sem mislil sem, da fišaj se mi zdi tako, da bi bil dober... efekt, a ne, mislim, najbrž zoporan, ampak tako cel life je zate v bistvu skate video, a veš? Ja, iz 90-ih. sam musko si daš v šesa, pa hodiš okol, kada gledaš, a veš, nek skate video. No, povej, namik. Ok, v tej pravljici je temu fantu, to bo sicer zdaj povedal, ampak se mislim, da smo že tam, no, je ime Tinko. Tinko. Ne, neč povedlo. Ja, jaz sem te pravljice, ne vem, stari. Jaz mislim, da so tebi čist druge pravljice. Tinko polovinko. Ja, evo ga. Kaj? Tinko polovinko. Ja, to zgodba. Tinko polovinko. Ja. Aleš, povej več o tem, kaj ti veš o Tinko to polovinko. To, kaj jaz ne vem nič. To je bilo vse, kar nekje sem slišal Tinko polovinko, pa sem rekel na glas, veš tisto. Ker pač, če se kaj spomniš, ti sam reč, ne, zlato pravilo zlato televizije. Pravilo. Ja. Se pravi, Tinko polovinko ima samo pol vidnega polja.
Tako. In to je to. In tudi Tinko Blominko, on je vse, kar se je lotil in naredil na pol. Edina stvar, ki jo je naredil celoti, pa da poje vse palačinke z marmelado. Ja, in to tudi je hemi neglekt, nesposobno zaznavanja polovice vidnega polja. In meni je to res ful zanimivo, ker tako, ja, to je Tinko Blominko. Tako recimo, ko se briješ, lahko briješ sam polovico face. Ko se oblečeš, lahko daš sam desen štumf, recimo, gor. Ko ješ, poješ vse sam z desne strani tega krožnika. Idealno, če imaš kariero tistih, a veš, unih YouTube pevcev, ko se na desni strani oblečejo žensko, na levi pa v moškega, pa pa delajo cel duet sami. To je idealno. Za to. A jaz sem mislil, da so zdaj navezal na to, da poješ sam pol krožnika, to je dobro zate, maybe. Ne, to nisem še nikoli slišal, to ljudje delajo. Ja, pač ljudje, ki imajo hemi neglekt. Ne, a pa isti del, kao, tako na levi ne vidijo ali na desni ne vidijo? Ne, če je ponovati to okvara desne hemisfere, spravo desnega možganske polovice, pa pol leve ne vidiš. No, tako. In možganih Vite, je ta... Tako, ta v možganih se ta poškodba naredi, ja. Ja, in kako se naredi? Pač fizično? Ali? Ja, lahko je fizično, večinoma je, če te kakšna možganska kapa ali pa kaj tazga, ali pa kakšen udarc, ali pa če imaš ne kakšno, da ti zateče ali pa kaj tazga. No. Se pravim, toliko ne vem, jaz sem se sam spomnil tega hemi neglekt, ker je tako, to za Tinko Blominko. Ja, samo očitno sem jaz tudi ne sem bral to pravljico. Ne, bojo ljudje v komentarjih povedali, če poznajo Tinko ta Blominko ta, jaz namreč recimo ga ne, Aleš bežno. Bežno, nekje slišal. Ja, nekje slišal. Mislim, po, ko si rekel, sem tudi jaz že imel feeling, ker sem to slišal, ampak ne znam ti pa nič več povedati, oziroma zdaj znam, ko si mi odprl oči in zdaj vidim vse. Zdaj vidiš vse, pa ne sam več pol. Na pol. Tako. Ti si anti-Tinko Blominko. Tako, jaz sem Tinko Celinko. Ti si bil Tinko Blominko, zdaj pa nisi več, ker veš, kdo je Tinko Blominko. Ja, jaz sem Saško s flaško. Ne. Ne. Je cool, the best. Nekaj noga smo se zvedali in sicer smo se naučili, zanj smo se naučili nekaj tako, ne, kao, oj, to je za ogen drezat, ne. Dost smo se pa naučili dejansko tako medicinsko zadevo. To je kar, ta podcast, kar ima vrhunce pa nižine, no. Ja, in kot smo v prejšnjem delu izvedeli ne, na Wikipediji strani, da je to poljubno znanstvena oddaja tako. Oziroma podcast. Tako da, ja. Kaj sem zdaj tako, je bilo vama preveč medicinsko to? Kaj meni bilo ful zabavno, takrat, ko sem to slišal, tako, ko vse ostalo je bilo tako, nekaj ne moreš z levo roko delati, nekaj moreš tako, na fakt, to je bilo pa tako, ja, pač vidiš, ampak ne zaznaš pol lajfa, levga lajfa in to je to. Ja, jaz imam feeling, da dost ljudi v političnem svetu v Sloveniji ima to. Jaz to zne razmišljam. Ful jih imaš ljudi, ko ima kemi neglekt. Ful, to je res razpaseno v Sloveniji, no, tako da mogoče bi kdo mogel začeti delati na tem. No, jaz bi rekel tako ena petina volilne baze, recimo. Ja, kar velike. V glavnem, no, in smo se nekaj naučili, nekaj noga smo zvedeli, definitivno ni bilo preveč medicinsko ali pa strokovno, ne, če se kaj sekiraš, nama je the best, da zveva tudi težke stvari in ne sam, tudi če nama ni bilo čist jasen, lej, najni poslušalci so tako brihtni, tako lepi in tako čudoviti in predvsem tako radodarni, ker nama darujejo stvari in tudi ne stvari, ker nama donirajo. In tudi, če hočete donirati, poslušajte zdaj, ne, greste na aparatus.si, pošiljnica podprija ves in lahko donirate 3 evre za, zmej rečeva za pir, samo resnici za opremo, zato da bo lahko tako. Enkrat tole premaknila tudi na video, lahko se pa naročite, mesečna naročnina je, ne znam reči naročin, lahko se pa naročite, mesečna naročnina je 5 evrov in Aleš in Sašo sta izredno hvaležna za vsadzga, ker to pomeni, da nekaj delate dober. Ja, hvala. To je the best. Super. Wow. Zdaj pa sam še ena stvar ostane, sicer da ljudem povejo, kje nas lahko zasledujejo na internetu. Dajmo začeti po najnem gostu, Nate. Ja, valjda, vsak torek, oziroma ne glih vsak torek, ampak vsak torek streamamo na YouTubeu in Facebooku Kud Kiks. Imamo resnico ali laž, Sašo je tudi velikrat, pa Aleš je tudi že bil večkrat. Draž pa ostala socialna omrežja, Instagram, Facebook. Pa zdaj mislim, da je to že teden, ko bi mogla ta spletna stran biti že gor, ampak mogoče še ni, tako da center-pp.si, enkrat v prihodnosti, če poslušate to čez 4 mesece, se pravi, da je nekaj marec 2022, epidemija se je umirila,
Ampak neka tesnoba, pa še vseeno vse ostaja v vas. Center minus pp.si. The best. Sašo, kje pa tebe ljudje najdejo? Tudi jaz bom odprl svoj center za terapijo. Zdaj, jaz nimam nobene šole, ampak rad pa govorim. Tako da... Sašo, drugače iskreno, ti si najboljši človek za objemat. To je res. Ampak... Ti si pure hug person. Ti bi lahko imel terapijo za objemi. To je res. To je to. In to tudi, hvala, ker si mi uničil presenečenje. To bo terapija z objemi. Ampak moramo počakati, da se bomo lahko spet dotikali. Tako da, ko bo vsega skupi konc, bomo naredili en objem fest in se bomo samo objemali ljudi. To bo noro. Kako to dobro zveni. To Drugače bo res. Noro. Drugač pa, do takrat, ko bo se to zgodil, mi pa lahko sledite na Facebooku, Instagramu, YouTubeu. To je pa to, Aleš. Ja, klasika, Facebook, Instagram in pa YouTube, Aleš Novak. In pa jaz tudi s kolegom Kuzmanom izvajamo terapijo za boljše počutje v obliki predstave. sam se vsem beden. Glavna predstava, mali otroci, veliki problemi. cityteater.si najdete kje, kaj gostujemo, ampak smo kar naokrog. To je to. No, se počutam ful pametnega, ker smo se nekaj tako konkretnega naučili. To je kar dobro. Sašo, kje boš ti drugače ta moja gesla zvedel? Kje boš ti drugače ta moja gesla zvedel? Ne, pa ne jaz moraš sam... Točno, ja, ne moraš sam težke besede. Se vem, da na mene letelo. Vem. Ni na te letelo. Levolt, širakl, to so simple besede. To smo za simple ljudje. To ljudje, folk ima 5 doktoratov, pa bo rekel, what the fuck je širakl? In ga oprav zanimalo, ko je. In bo rekel, vidiš to. Meni je to drugač the best. To, da nekdo ne ve hemine glekt, to je pač tako navaden. Ne? Ja. Zato za širakl, ne? Za to štangico, ko ima na konc kavelček, smo se pa vsi sprašvali, kako da fakt se temu sicer reče. Mm. A veš, tako da to je boje. Zdaj, vsi smo samo tako, a ja, kar tako, kar je šlo eno veliko breme iz naših hrmen. Najlepša vam hvala, da ste poslušali. Nec, hvala, da ste si vzel čas. Zdaj pa prosim, lahko zmoderiraš. Naprej bomo izklopali, pa to privat naredili. Zmoderiraš samo eno mini terapijico, da se ne bova prepirala za našem naprej. Okay. No, ker tole zdaj le čutim že napetost med nama. Ja, bomo. Okay. Ja. Zadnji cajt. Tako, ja, tako. No, hvala ljudi, se slišimo. Čau. Se slišmo. Čau. Ajde, čau. Se skupaj se začel pri skečoholikih, ko sva...